Proračun za leto 2020 so sprejeli že pred dvema letoma, vmes pa se je marsikaj spremenilo. Med drugim se je svet soočil s pandemijo COVID-19, pojasnjuje razloge za rebalans župan Dušan Strnad. Takrat seveda nekaterih dejstev nismo poznali. Predvsem je se spremenilo v prid občinam povprečnina. Višina povprečnine, zdajšnja vlada je prisluhnila potrebam in zahtevam občin in kar krepko povišala, tako da je že po tej plati bilo potrebno narediti rebalans. V Ivanško blagajno se bo na ta račun steklo dodatnih 650 tisoč evrov, dodaja. Sicer pa je bil rebalans potreben tudi iz drugih razlogov. Nekatere investicije, ki smo jih načrtovali pred dvema letoma, so se ali bodi si zamaknile, ali pa jih pred dvema letoma sploh še nismo načrtovali in jih je bilo se je zdaj pojavila priložnost in jih je bilo pač treba uvrstiti v proračun. Predvsem pa so bile spremembe potrebne zaradi začetka urejanja hiše Kranjske čebele v Višnji Gori, ki jo želijo namenu predati maja naslednje leto, da bi med predsedovanjem Slovenije Evropski uniji služila kot reprezentančni objekt.